Lepa si bila Ljubljana, v gnezdu zelenih bregov, in vedno stojine kot mama, popotnika kličeš domov. Drage moje dame, spoštovani moji gospodje, pa smo ga dočakali in krepko že zakorakali v to novo leto 2014. Kakšno bo za me, za vas, za vse tiste, ki jih imate radi, nam bo povedala dr. Ksenija Šajn, svetovalka za Feng Shui, ki je svoje znanje astrologije potrdila celo z doktoratom. Le kakšno bo leto 2014. Vse napovedi veljajo za ljudi, ki imajo sonce v posameznem znamenju in tudi za tiste, ki imajo več planetov v posameznih znamenjih. Torej, ne velja samo, če je nekdo oven, zanj veljajo stvari. Lahko je nekdo oven, pa ima močno ribo in bodo zato zanj veljale napovedi za ribo. Ovne bo v letošnjem letu še premetavalo. Nepredvidljivi boste. In če ne boste potrpežljivi, bodo nepredvidljivi do vas tudi drugi. Dobro bi bilo, če bi v tem letu večkrat podali roko molku. Bi se vam obrestovalo. Za bike je značilno temeljito in počasno utrjevanje tistega, kar so drugi že začeli. In to vam ne uide niti v letošnjem letu, v letu 2014. Včasih se vam bo morda zdelo, da za to, kar delate in za to, kolikor naredite, ne dobite dovolj. A brez skrbi, čas je na vaši strani. Nagrada še letos. Dvojčki boste veliko razmišljali o domu in o tem, kako bi brez prevelikih naporov dobili čim več. Ne pozabite na kreativnost, ta vam bo že v prvi polovici leta prinesla rezultate. Sicer pa malo kasneje, čez približno eno leto, pride vaš čas. Prelepa si bila Ljubljana. Krog je geometrijski lik, ki ponazarja tudi neskončnost. Edi Berg pa je slovenski oblikovalec, kateremu je lastna neskončna ustvarjalnost, neskončna delavnost in neskončna želja po narediti nekaj dobrega in lepega. To mu je v življenju tudi uspelo. Zna veliko, ve veliko, tudi o žlahtni kaprici, pa o trdoživi kleni vinski trti. O vsem tem nam je pripovedoval. Častivredni vinski konvent svetega Urbana Ljubljana je bil ustanovljen leta 1993 in je izvirna slovenska vinska družba 21 mož, ki častijo in spoštujejo vinsko trto in vino ter dobro kulinariko. Dobivajo se na svojih rednih srečanjih in sicer pozdravu pomladi 21. marca, Urbanovem 25. maja in pozdravu jeseni 23. septembra z izborom konventnih vin za naslednje leto. Skupaj z Ljubljanskim gradom prirejajo prireditve, ki so vezane na grajsko žametovko, potomko najstarejše še živeče trte z mariborskega lenta, ki raste na dvorišču Ljubljanskega gradu in sicer ob prvi rezi grajske trte 4.4., trgatvi 10.10., martinovanju 11.11. in od lanskega leta dalje tudi na svečanem vlaganju konventnih vin 12.12. v stolpu strelcev, kjer ima konvent tudi svoj svečani sedež. Zavetnik konventa je sveti Urban, ki goduje 25. maja in je spomladanski zavetnik vinogradnikov in vinarjev. Znak konventa je okrogle oblike za sod in za krog ljudi, ki se združujejo ob tej plemeniti ideji, v notranjosti znaka pa so Urbanovi atributi, ki so knjiga za modrost, na katero je položen list vinske trte z grozdom. Spodaj je horizontalna pasica, ki umešča znak v pravilno lego in z napisom lokacije Ljubljana. Konvent domuje na Ljubljanskem gradu že nekaj let, v pritličju stolpa strelcev pa ima urejen svoj uradni in prav tako svečani sedež. Za mnoge naročnike iz Ljubljane sem oblikoval letna poročila, poslovne publikacije in tematske koledarje. Prav tako sem oblikoval knjige za pomembnejše ljubljanske založbe. Mladinsko knjigo, DZS, Cankarjevo založbo,
Prešernovo družbo in Kmečki glas, za katerega sem pa tudi 12 let oblikoval posebne tematske edukativne koledarje na temo rokodelstva. Seveda sem avtor tudi nekaterih znakov in celostnih podob firm in dogodkov v Ljubljani, ki so nas in nas nekatere še vedno vsakdanje obkrožajo. Oblikujem tudi znamke in denar in prav je, da omenim sodelovanje z naročniki, ki sicer pokrivajo celotno Slovenijo, vendar so locirani ali pa domujejo v Ljubljani. Banka Slovenije, Pošta Slovenije, Združenje bank Slovenije, Vinska družba Slovenije, Obrtna zbornica Slovenije in tudi Urad za komuniciranje vlade Republike Slovenije. Imam veliko srečo, da sem se rodil s talentom, prav tako pa, da imam ambicijo. Brez talenta ni nič v našem poslu, vendar je talent premalo, zato je potrebno tudi delo. In prav tako ambicija, da pokažeš sadove svojega dela. Predstavljen sem v več kot 160 strokovnih knjigah širom po svetu, prav tako pa uvrščen v več kot 80 mednarodnih razstav s strokovno selekcijo. Po osebni predstavitvi v ameriški knjigi Designer Self-Image leta 1991, ki je temeljila na zoženi selekciji razstave v Izraelu in prav tako osebni predstavitvi v nemški reviji Novum leta 2002, sem konec leta 2011 prejel vabilo z Kitajske, da se mi moje delo zdi zanimivo in da bi me radi predstavili v reviji Ingenuity, ki pokriva področje arhitekture, notranjega oblikovanja prostora, prav tako industrijskega in grafičnega oblikovanja. Izhaja v kitajščini in v angleščini in to se mi je zdelo nekaj neverjetnega. Poslal sem jim nekaj gradiva, sledila je zahteva po intervjuju in seveda po razširjenih podatkih in revija je išla spomladi leta 2012. Bil sem navdušen in vzhičen, ali kaj takega sploh mogoče, in ta primerjava med našo ljubo dvomilijonsko Slovenijo in približno milijarde in pol Kitajcev plus ostali svet, se mi je zdelo tako neverjetno, da bi mogoče bilo lahko to celo zanimivo za širšo slovensko javnost. Kontaktiral sem glavno urednico priloge Kult časopisa Delo in jo vprašal za objavo. Odvrnila mi je: ne, zakaj me kličete, saj sem vam že povedala, da me vaše delo ne zanima. No, tako je to pri nas. Nekaj nalog je, ki bi si jih želel vsak oblikovalec. Preference so različne, vendar sem želel oblikovati knjigo Prešernovih poezij, knjigo Martina Krpana, celostno podobo gledališča, naslovnice revije skozi daljše časovno obdobje in dobro zgodbo za vinarja. Vse to se mi je uresničilo. Opisal pa bi podobo vinske blagovne znamke Sinefinis. Dva mlada vinarja, eden iz italijanskih strani Brd, se pravi v Kolju, in drugi na slovenski strani Brd, sta se odločila narediti skupno penino. Vsak sta dala polovico rumene rebule, to je briška identiteta, in me obiskala. Želja je bila, da jo poimenujeta Reboljom, kar se mi je dobro slišalo, bilo je tudi dobro izhodišče, saj so vinsko trto v naše kraje pripeljali oziroma prinesli stari Rimljani. To je bilo dobro razmišljanje tudi o krovni blagovni znamki in imenu firme, kajti tega še nista imela. Beseda sine v latinščini pomeni brez. Beseda finis pomeni meja ali ozemlje. In to vino izraža svobodnost duha, ko politične meje padajo zaradi višjega cilja, v tem primeru skupne slovensko-italijanske penine, praktično v duhu Evropske unije. Predlagal sem ime Sinefinis, pisano skupaj, brez presledka, kar pomeni brez meje. V nadaljevanju pa pomensko tudi brezmejna penina. Znak je oblikovan z dvojno vjugo, praktično zrcalno za oba vinarja, navzgor in navzdol, in kot začetnice črk S in F, ki segata v zemljo ali se vzpenjata v nebo. Beseda Sinefinis je tisto razmejitveno področje, ki loči to, kar je v zemlji, se pravi, kar je končno, napram tistemu, kar je večno, se pravi, se vzpenja v nebo.
Leta 2012 je embalaža Sinefini sprejela prvo nagrado za najboljše oblečene mehurčke v Marostiki na vinskem festivalu Bolečine Amarostika blizu Vicence v Italiji. Prav tako pa leta 2011 nagrado Društva oblikovalcev Slovenije za oblikovalski presežek pomladi. Prelepa si bila Ljubljana. Stiskanje in skrivanje čustev, pa ne samo čustev, tudi materialnih zadev, je nekako značilno za rake. A ne bojte se, ne boste ostali brez vsega, ne brez čustev in ne brez materialnega. V letu 2014 je še vaš čas in nikar ne shranite vase preveč za mer. Odnesite s sabo samo tisto, kar vam bo na dolgi rok koristilo in prineslo obilje. Resnično boste levi zablesteli v drugi polovici leta 2014. Sicer vas nekaj dobrih priložnosti čaka tudi leta 2015, a ker ste dolgo čakali na to priložnost, jo zagrabite že na začetku. Nekaj preglavic vam bo sicer povzročil Saturn v Škorpionu in prav zato si vzemite dovolj časa za počitek, za relaksacijo, tudi za lenarjenje in pijte dovolj vode za svoje srce. Devico pomiri varnost in občutek, da lahko dobro služi. Ker bo v prvi polovici vaš zaveznik Jupiter, ga izkoristite, saj ni prav pogosto, da bi za manj dela lahko dobili več. Prelepa si bila Ljubljana. Šah je kraljevska igra, katero pa že kar nekaj časa igrajo tudi kraljice. Gospe, dame, ženske. Hvala Bogu, da je temu tako. Nekatere so dobre, nekatere so odlične, nekatere so pa celo vele mojstrice. In ena takih je tudi mlada Ana Srebrnič. Mlado dekle, polno elana, volje do šaha, znanja in vsega tistega, kar plemeniti ustvarjalno dušo z željo po znanju. Šaha se spominjam, moji prvi spomini šahovski so iz Mosteca. Sem je mene, pa mojega mlajšega bratca, oče vodu. Midva sva se igrala tam zunaj na igrišču, on je pa tukaj šahiral. Vsake tok časa sva ga prišla pogledat pa fehtat za kakšen denar. Pa ga malo tudi gledala, kako je on šahiral pa igral po kontri. Prvič sem nastopila na tekmovanju pri 9 letih in bila uspešna. Se uvrstila z občinskega na regijsko, z regijskega na državno in z državnega na evropsko prvenstvo. Dobila sem diplome, medalje, pokale, šla sem okoli po svetu in to je bila moja glavna motivacija za šah. Seveda sem mogla pol doma delati, se učiti variante, reševati naloge, takrat me je ponovat glava bolela. Ampak rada sem pa okoli hodila, pa rada sem bila dobra. Še zdaj sem zelo tekmovalna, pač če nekaj delam, hočem biti najboljša. In to me je gnalo naprej do tukaj, kjer sem zdaj. Moja šahovska pot se je iz čistih začetkov kar hitro razvijala naprej. Prve kategorije se niti ne spomnim, kje točno sem jih osvojila, torej četrta, tretja, verjetno na teh prvih občinskih regijskih prvenstvih, mogoče sem drugo na državnem. Ena taka prelomnica je bila, ko sem osvojila moškega mojstrskega kandidata in to tako, da sem na enem turnirju v zadnjem kolu premagala nekega močnega italijanskega mojstra, ki mi je očitno podcenjeval. Sem bila takrat, mislim, sem imela glih enih 13 let, zgledala sem jih enih 10. No, ko sem osvojila moškega mojstrskega kandidata, sem s tem avtomatsko postala tudi slovenska mojstrica. Mislim, da istega leta tudi FIDE mojstrica. Potem je nekaj časa sem obstala na tej kategoriji, in sem potem čez par let, čeprav sem moč že prej imela, sam se pač določene stvari niso poklople, postala mednarodna mojstrica in kakšno leto zatem pa tudi že velemojstrica. To je najvišji naziv, ki ga lahko šahistka osvoji, razen seveda, da si svetovna prvakinja. Nisem se pa v vsem tem času ukvarjala samo šahom, ker pač šah medijsko ni preveč prepoznavan. Upajmo, da zdaj bo malo boljš. Kar pomeni, da tudi ni nekih sponzorjev in teh stvari, tako da kdor se šahom ukvarja, se more še s čim drugim, da pač preživi.
Jaz, neka moja želja, že odkar sem bila majhna deklica, je bila, da v šahu ostanem na pač nek način, tako da sem se začela zelo hitro ukvarjati tudi s treniranjem otrok. Imam kar nekaj učencev tudi sedaj v Ljubljani, ki jih treniram, tudi v sklopu šahovskega kluba, šahovski klub En Passant, ki sem ga ustanovila in upam, da bomo s tem klubom tudi malo prebudili šahovsko dogajanje v Ljubljani. Nekaj let nazaj, oziroma že kar nekaj let nazaj, je Šahovska zveza Slovenije dobila tudi šahovski dom v Ljubljani. Tam so, je kar nekaj velikih tekmovanj in nekaj let nazaj je bila tam tudi državna liga, torej ta najvišja liga, kar jih šahisti imamo v Sloveniji. In smo igrali s prvouvrščenimi, takrat že ŠK Maribor. Moj nasprotnik je bil Zdenko Kožul, velemojster iz Hrvaške, nekdani evropski prvak. In jaz sem ga uspela premagati. To je eden mojih največjih šahovskih skalpov, na katerega sem zelo ponosna. Prelepa si bila Ljubljana. Po lepoti in harmoniji hrepeneče tehtnice se boste v letošnjem letu sicer dobro počutile pri opravljanju vsakdanjih opravil, a v prvi polovici leta bo škripalo tako partnerstvo kot poslovnost, druga polovica pa bo bolj naklonjena. Škorpioni boste v letu 2014 še čutili svojo moč, a občutili tudi pritiske. Moto, ki se ga držite, je zgolj zdržati morate. Nekaj tren bo tudi v partnerstvu, predvsem v prvi polovici leta, poslovno pa se boste držali vedno bolje. Strelci boste leta 2014 v resnici čakali na svoj veliki met, ki vas čaka leta 2015. Jupiter v raku vam bo do poletja pomagal urediti finance. In ne skrbite, zagotovo vam bo uspelo. Prelepa si bila Ljubljana. Slovenska narečja so nekaj najlepšega, kar krasi tako narod kot slovenski jezik. Ne moram reči, da jih obvladam prav dobro. Nekatera mogoče celo da, v igralskem smislu. Nekatera manj, nekatera pa mogoče sploh ne. Oziroma se ne tako, da bi lahko suvereno govoril ta narečja, še prav posebej prekmurščino. Jo pa obvlada zelo dobro. Iz srca, duše in iz še česa. Slovenski igralec Eugen Car. Človek, ki je Ljubljani pustil neizbrisen pečat. Ljubljana mi je všeč. Všeč mi je tudi zaradi tega že, ali pa moram imeti všeč zaradi tega, ker se je tu rodila moja žena, dva otroka, tri vnuki. In v takem, takrat, ki jih imaš najrajši, kako seveda pol mesto tudi vzljubiš, pa tudi drugače sem jaz tak človek, da pravzaprav se znam prilagoditi. Tako sem živel v Lendavi 4 leta, po Murski Soboti 4 leta, 12 let v Mariboru in sem se znal prilagoditi. To je zmerom eno tako pravilo je tudi tisti, ki pride, se pravi, da prišlek, se mora pač prilagoditi. To je normalno, ne more se okolje prilagoditi tebi. No in tako je bilo tudi v Ljubljani. No, prvi stik z Ljubljano sem pa imel takrat, ko sem prišel na Akademijo za gledališče, radio, film in televizijo na sprejemni izpit. No, jaz sem izbral Mrak. Zakaj? Mrak mi je bil zelo ljub iz treh razlogov. Prvi je bil takrat, ko Ivana Mraka nekako vsi poznamo ali pa smo ga poznali že takrat, napisal je veliko dram, tudi ven iz Marija Stuart, ja, sem tudi jaz igral. Seveda, manjšo vlogo še na Akademiji. Drugič pa zato, ker smo tle proslavljali pri Mraku produkcije. To so bile produkcije na Akademiji. Vsak semester smo imeli produkcije in smo ocene dobili in smo te ocene bolj nekako proslavili pri Mraku. Ampak opozarjam pa to zaradi tega, ker sem tle spoznal Daneta Zajca, Gregorja Strniša in Venota Tauferja. Še bolj mi je pa ostalo v spominu Stane Sever. Stane Sever je imel eno tako obdobje, ki nas je vabil k Mraku na Purana ob sredah. In, ampak ne zaradi jedače, ki je seveda on povabil, pa tudi pol nekako počastil nas, ampak na koncu, ko smo se razhajali, seveda že v lepem občutanju smo se objeli na sredi sobe in Sever je začel recitirati Zdravljice.
To sem jaz zelo čakal zmerom. To je bila največja dogodivščina in začel je nekako takole, upam, da v mečkem prijatelji. Odrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi v potrtih prsih. Ubudi. In pri ubudi se sem zmerom malo zarosile oči. In to sem nekako tako občudoval, pa še naprej tudi, ampak to so nekako dogodivščine pri mraku. Najbolj sem cenil pa nekako 5 igralcev slovenskih. In sicer Staneta Severja, Arnolda Tovornika, Vladimirja Skrbinška, Zlatka Šugmana in Poleta Bibiča. Jaz sem komaj čakal, da pridejo na oder in čim želel, da bi čim del ostal na odru. Takrat, ko sem imel pač predstavo. No in na ključ je hotelo tudi, da sva pol s Skrbinškom, ko sem prišel v mestno gledališče, sva bila cimbra. To pomeni, da sva si delila garderobo. No, hočem pa povedati tole, da mi je veliko stvari povedal in je rekel, veš kaj, ni za dost, da si talentiran, treba je tudi najti svoj prostor, ker pa ni lahko. Se pravi, kaj to pomeni? To pomeni to, da je nekako, da znaš svoj talent tudi uveljaviti. Da pravzaprav, to mi je, takrat še nisem mogoče niti tako razumel, pa sem že razumel, ampak to je zmerom najtežje pravzaprav. Prelepa si bila Ljubljana. Kozorogi ste včasih sicer znani po svoji počasnosti, vendar tudi temeljitosti in ustrajnosti. In prav ta ustrajnost vam bo v kombinaciji s Saturnom v Škorpionu letos zagotovo prinesla sadove in izpolnila želje. Vodnarji v letu 2014 še ne boste mogli razprostreti svojih kril, tako kot bi jih želeli, da bi lahko zaživeli svojo svobodo. Ustrajanje pri tradiciji zna biti za vas sicer dolgočasno, a je potrebno za utrjevanje temeljev. Zaslužek vam letos ne uide. Ribarjenje v kalnem ljudje ponavadi napačno razumejo. A če kdo, potem tisti, ki imajo v svoji rojstni karti močni ribi, razumejo to prav dobro in vedo, da je kalnega pravzaprav na mnogoterih krajih v obilju in se mu je v resnici težko izogniti. V letu 2014 vas čakajo dodatne odgovornosti, plačilo zanje in vse nagrade, ki pritičejo, pa pridejo šele čez približno 2 leti. In takrat se boste vsega dobrega lahko celo preobjedli. Prelepa si bila Ljubljana. Če si, na primer, rojen 29. novembra leta 1934 v Ljubljani, konkretno v Vižmarjih, pa če, na primer, dobiš tako pomembno nagrado, kot je Grand Prix International na 4. grafičnem bienalu v Tokiju, pa če dobiš Jakopičevo nagrado, pa če dobiš Prešernovo nagrado za življenjsko delo, pa če dobiš zlato plaketo Univerze v Ljubljani, potem si zelo verjetno akademik Andrej Jemec, slovenski slikar, ki je v slovenskem slikarstvu pustil in pa še pušča neizbrisno sled. Človek je še vedno poln ustvarjalnega elana. Njegov atelje je delavnica duha in srca. Zanimiv človek, resnično. Ja, za uvod bi rekel v zvezi z Venom Pilonom, da sem prišel na akademijo leta 1953 in v mojem letniku, pripravljalnem letniku, je bil njegov nečak Ivo Leščak. Z Ivom smo se veliko družili, zahajali v Ajdovščino in tako sem v tistem času že imel priložnost, da sem spoznal od Vena Pilona slike, njegovo sestro, njegovo drugo sestro v Ajdovščini, ki so živeli in zgodba je začela tam nekje. No, jaz sem rojen v Vižmarjih pri Ljubljani in tako sem že kot otrok pred vojno imam spomine, da sem ogledoval Ljubljano, tudi bil v kavarni Prešeren, to imam zelo lep spomin, takrat je bila včasih kavarna, zdaj je lekarna. Ampak pozdneje, jasno, sem hodil v šolo, na akademijo, čez tržnico. Mi smo imeli likovno akademijo na Poljanski gimnaziji.
In v spominu imam še danes, v bistvu intenzivno smo delali, normalno kot športom se ukvarjali in tako naprej, ampak zdaj, kar zadeva to umetniško sceno, tu je zgod izjemno veliko in jaz bi se osredotočil recimo na mednarodni grafičen bienale, kjer je za Karlom Dobido prevzel Zoran Kržišnik vodstvo in je naredil pomembno, izjemno, široko, daleč segajočo likovno prireditev, ki je našla potem ponovitev zelo veliko in pripeljala v Ljubljano tako grafike, umetnike kot direktorje muzejev v številu in obsegu, kot se dansko mi lahko predstavljamo. Z ozirom na pomen ljudi, ki so ga predstavljali takrat v teh inštitucijah po svetu. Kot študent Akademije upodobljajočih umetnosti sem bil, kot sem že omenil, na Poljanski gimnaziji. Smo imeli takrat svoje prostore in smo zahajali v gostino Činkole. Študenti. Pozneje smo se pa družili, veliko prihajali v gostilno pri Žabarju. Seveda tukaj je skozi desetletja se nabralo veliko lepih spominov, ampak jaz bi se osredotočil vendar na dve stvari, ki se mi zdijo v spominu zelo pomembne. Eno je Ljubljanske mednarodni grafični bienale, ki ga je vodil Zoran Kržišnik in ki so imeli nekje en dogovor, da so te mednarodne žirije in umetniki veliko prihajali v tistih poletnih mesecih sem k Žabarju na vrt oziroma znotraj in tu so bila ta druženja ob bienalu in marsikaj se je zgodilo, marsikaj se je povedalo. Drugo, kar bi omenil, je pa v prostoru, ki ga zdaj ni več za šankom pri Žabarju, je bila mala sobca, kjer je ta naša grupa 69 se sestajala vsak teden. In tam so prihajali profesor Stupca, profesor Debenjak, Zoran Kržišnik je bil jasno organizator tega, Janez Bernik, France Rotar, Slavko Tihec in tako naprej. In zelo mi je v spominu ostal, da je profesor Riko Debenjak zmeraj si v note spisal vsebino dogovorov. Te dogovori niso bili neke komercialne narave. Šlo je za vprašanje, teme so bile ali umetnost danes, ali pa recimo dogovor za kakšno razstavo grupe 69. Prelepa si bila Ljubljana. In kaj čaka našo drago Slovenijo? V prvi polovici leta bodo zadeve tekle nekako po ustaljenih tirnicah. Saturn v Škorpijonu daje težo, prinaša čiščenje in zagotavlja resnost. Jupiter v Raku pa spet po svoje, nekako preveč čustveno reagira in včasih neodkrito. Zato v drugi polovici leta priskoči na pomoč znamenje leva. To bo prineslo optimizem, vedrino. Tisti občutek, da nam ni mar za vsako stvar, ki jo slišimo, za vsako stvar, ki se zgodi. In kar je še pomembno, kdaj ne bomo sklepali poslov, kdaj ne bomo obljubljali ničesar, predvsem ne večne zvestobe, kdaj ne bomo podpisovali pogodb in kdaj bomo previdni v prometu. Predvsem med 6. in 27. februarjem, med 7. junijem in 1. julijem, med 4. in 24. oktobrom. Bodite pozorni na datume in na to, kaj ste komu obljubili in kaj ste komu naredili. Ta čas je namenjen predvsem poglobitvi svojih misli in razreševanju stvari, ki so se zgodile. Pa kakšno stvar, ki ste jo do teh datumov niste uspeli narediti, zaključite v tem obdobju.